Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v naši družbi. Vedno smo veseli, ko lahko predstavimo Ormožanko, Ormožana, ki je družbi oziroma svetu nam vsem pravzaprav tukaj v tem našem malem Ormožu nekaj dal. Vsekakor je Snežana Vindiš tista, ki jo sedaj poznamo kot slikarko. Njena umetniška dela navdušujejo na razstavah vse na okrog, sploh pa jo poznamo kot dolgoletno medicinsko sestro v Ormoškem zdravstvenem domu. Potem, ko se je Snežana opokojila, je začela še bolj intenzivno risati, slikati in njena dela torej navdušujejo vse posod. Zdelo se nam je prav, da jo podrobneje predstavimo, sploh pa predstavimo njen talent in torej njena dela, ki krasijo razstave, kot sem povedala, in tudi Facebook. Veliko njenih del lahko videvamo zadnje čase na Facebooku. Snežana Vindiš, lepo pozdravljena v naši družbi. Pozdravljena. No, sem že kar povedala nekaj v uvodu, ampak dejansko nas je presenetilo to, da ste takšna umetnica, kar se tiče risanja in slikanja. Pravzaprav ste nekako ta svoj talent skrivali v svoj čas, svojo delovno dobo. Pa ja, to so skriti talenti. Mnogih od nas, saj je dosti umetnikov tu v Ormožu, ker se tako amatersko s tem ukvarjajo. Prej ni bilo časa dovolj, služba in tako. Zdaj pa, ko sem se upokojila, pa imam precej prostega časa, da se ukvarjam s tem. No, zdi se pravzaprav, da vsak dan narišete nekaj novega. Pa ja, saj imam čas. No in kdaj ste začutili ta svoj talent risarski, slikarski v sebi, ki se torej sedaj izraža, ko imate nekoliko več časa? Pa še dolgo. Tu pa sem se eno 5 let priključila naši delavnici, to jest likovno društvo. In pa tak, malo se družimo, hodimo na kakšne delavnice, na kakšne predavanja, kolonije. Prej nisam mogla se udeležiti koloniji, zato ker sem delala in za volo službe je to bilo nemogoče. Zdaj pa imam čas. In sem se ga kar vzela. No, zanimivo je to, recimo konkretno, če povem svojo izkušnjo, nekje na razstavi vidim delo Snežana Vindiš. Sploh nisem verjela, da ste to konkretno vi. Kot pravim, res ste skrivali ta svoj talent, ki je torej sedaj izplaval na površje. Koliko del recimo je v teh 5 letih, kar se intenzivno ukvarjate? O ja, vse jih je. Kakšnih 30, 40. Zdaj bolj intenzivno rišem, bolj se ukvarjam tak s kakšno grafiko. V stvari, probam. To pa me je tako navdušilo, v stvari prek Facebooka, prek enega znanca. Osebno se ne poznamo. Drugače pa je, se ukvarja športom in je paš dao enu sliku tak svojega telesa, svojih atributov. Te pa sem ga prašala, če ga lahko poslikam. S tem, da normalno to su tako osebne slike, da jo ne morem objaviti, niti ne smem, ker brez dovoljenja. Ampak sem videla, da mi to gre. Tako da sem pol tako i naprej nadaljevala. Našla bi kakšnu fotografiju, kakšnega manekena ali kaj. In sem to pač probala nekak na tisti list papira dati. Kako pa pravzaprav se začne eno tako delo? Torej vidite oziroma najdete nek lik, kot konkretno sedaj tega Facebook prijatelja, in potem ga kar narišete, skica najprej. Pač gledaš. Prvo en čas opazujem to sliko, pa malo si morate to predalčkati možganih, pa te prvo gledate, rišete, brišete in tako. To je dosti dela. No, najprej, tako se vse predstavljam, skica, in potem... Ja, malo se skicira, pa se vidi, če lahko, pol pa se senči. Seveda, če kakšno fotografijo gledam, moram pa obraz spremeniti, ker ne sme biti prepoznalen. Ampak telo pa mi to ne more noben prepoznati. To pomeni, da imate tudi ta talent, to možnost, da človeka enostavno narišete, da je prepoznalen tudi tako kot... En starejši gospod na Facebooku me je prosil, da narišem njegov tisti profil, ker ga ima.
Je še v delu. Je uspelo? V delu je še. No, kakšna je to tehnika? Pravzaprav oglje ali je to... Svinčnik pa oglje. No, kot vidimo... Včasih dam nekaj, kakšno barvo. No, to je pravzaprav ti detaljčki so fascinantni pri vaših delih. Ne? Gre torej svinčnik, ne? Ja. Črno torej, na beli podlagi in potem vedno kakšen detaljček, ne? Rdeč, to neko svežino, da ste ja, to... Ja, malo popestri. Nekak pa vsak ima neki svoj značaj. Ajmo reči, da je to moj. No, vidimo recimo žensko, ne? Črno-bela oziroma s črnim narisana in potem rdeč klobuk, ne? Ali pa nekaj takega. Ne? Super, mislim, gre torej za nek razpoznavni znak. Ste to po kakem vzoru povzeli ali je to vaša zamisel? Moja zamisel. Ni vzorca. Koliko del recimo torej, bi sedaj bilo že pripravljenih za razstavo? Domnevam namreč, da bo v kratkem kakšna razstava del? Ja, nekak planiram z našim društvom Likudo, da enkrat februarja. Zdaj, to so velike slike. Vete, sve to treba dati u okvirit, pripraviti, izbrati pravzaprav. Ne morate sve dati. Treba ih pač malo eno selekciju narediti. Za te drugo, imam pač i par oljnih slik. S tem da je s oljnimi slikami je problem, ker nimaš prostora. Moraš imati svoj atelje. To su, vonj je močan do tih barvi. To u stanovanju je malo teško. Naše društvo pa nima Likudo pravi prostor da gremo tam risat, barvati tak. No, v bistvu ste začeli, ne, z oljnimi slikami. Ja. No, se spomnite, katero je bilo prvo to vaše delo? Prvo? Pa ne moram se spomniti, res takih je bilo dosti. No, časi vidi... sam i tudi to prebarval, ker mi ni bilo všeč, ker se daju barve stran. No, končno pa tudi te oljne barve in platno je kar drago to, ne? Bolj barve. Platna aha. Nisu tak draga, ampak barve pa so. To je malo drag šport. Svinčnik pa ogljene. No, upokojili se ste, potem, kot ste povedali, ste se priključili likovnemu društvu, Likudo in recimo se spomnite, kako je to potekalo. Recimo, ste šli na kolonijo prvič ali kako je vse skupaj to šlo? Pa ne, tu smo se malo v Ormožu, v prostoru njihovem zbrali. Te pa smo tu pa tam na kakšnu koloniju sem se pridružila. Na Maleku pa nekam na jezeru nekakšnem, tak da. Ste koga povprašali recimo za kakšen svet ali ste samo uk? Samo uka. Pa naša knjižnica tu u Ormožu je kar dobro naložena tudi z literaturu. Grem tam malo tehniku, malo morate pač tudi nekaj vedeti. Pa si zamem par knjig, preberem, probam in to je to. No, predvsem te oljne slike, ne, se mi zdijo, da je potrebno kar nekaj tehničnega znanja, ne, si je treba znati to barvo zmešati in tako ja, dalje. Ja, tehničnega pa čas, ker ne morate barve nanašati eno na drugo kar tak, to ni malarija, ampak treba tudi malo vedeti. Če pa kaj ne vem, pa prašam. Tako, povedali ste torej, da nekje 94. leta ste menda ja. Prišli v Ormož, ne? Poznamo vas seveda kot zaposleno v zdravstvenem domu, kot medicinsko sestro, ki je vedno bila vsem na uslugu, pravzaprav, ne? Ja. Vse posod smo vas videvali na, kar na precejšnjih delovnih mestih. Kakšna je pravzaprav vaša življenjska pot? Odkot prihajate? Rojena sem normalno. Daleč, da ne omenjamo leta, ampak rojena sem v Srbiji, v Prištini, potem za voli služb so se starši selili. Jaz pa sem končala v Splitu s 19. leti in tam sem ostala se do prihode v Slovenijo. Tam ste se sem pa delala tam, delala sem v
vojaški bolnišnici, ki je kar bilo pestro. Ja, vojakov, ne, mladih, lepih. Ma, nisem, ampak je bilo kar, tisto moreš narediti. Ne pa če lahko. Ja, strogo, ja, ja, vojaške. Ampak je bilo, meni je bilo lepo dela tam. Sem v intenzivni delala in je, vete kak je, tam, ki je red in disciplina, se lažje dela. Ne morete tisto, ja, bom zdaj, bom pozneje. Ne, to se mora narediti. In koliko god je delo bilo težko, naporno, in fizično, in psihično, ni bilo težko. Torej, pa smo bili taka ena ekipa, kjera je bila dobra. No, predstavljam si torej, da ste kot, če pravite, da ste z 19 leti prišli v Split, takrat ravno končali srednjo šolo, ja, ne? In kje ste jo končali? V Prištini. V Prištini in potem Split v službo. No, takrat smo še bili torej Jugoslavija, ja, Jugoslavija, ne? Ni bilo govora o kakšnih mejih, mejah in tako dalje, tako da je bilo je vse naše, ne? Ja. Ni bilo nič nenavadnega. No, torej, in potem, kdaj ste pa prišli v Slovenijo? Kaj vas je pravzaprav pritegnilo, da ste prišli v Slovenijo? Pa, v Splitu sem spoznala Slovenca in to je bilo to. Pol pa pot me je nanesla v Zagreb, to je bilo že nekjer 91. leta, takrat je pač se posod bilo malo in precej hudo za volo vojne. Ampak v Zagrebu sem pravzaprav isto delala v vojaški bolnišnici. Tudi sem tam hčer rodila in pol po koncu porodniškega pa se preselila dokončno v Slovenijo. Najprej torej na Ptuji in potem v Ormož. Ja, tam sem na Ptuji, sem na kirurgiji delala eno 2,5-3 leta. To pomeni, da ste v tem času gotovo spoznali veliko teh Slovencev, imate najbrž tudi veliko teh sodelavcev, ne, ki so vas... Recimo, ja, ja, vete, ni bilo tako lahko. Biti nekjer 36, 37 let star, pa priti na novo začet, ni tako bilo enostavno. Prvo jezika nisem poznala. Ampak smo se zmenili, da se hrvaško ne bomo pogovarjali. Tako da je to bio način, da se hitro naučim jezika, da mi pravzaprav uho pride. To je iz tečajov, morala sem narediti tečaj slovenščine za volo službe, ampak tak se ne naučiš jezika, moraš ga poslušati. Pa v službi so mi pa kolegice pomagale, kaj nisem razumela, kaj nisem vedela, sem prašala, me ni bilo sram prašati in tako. Delo pa je vse posod isto, moje. No, na katero delovno mesto ste prišli najprej v Ormožu? Ker zakončali ste kot asistentka, ne, v zobni? Ja, s tem, da sem prvo delala sem v zobni ambulanti pa v splošni. In sem tam dežurala in tako, da sem kombinirala to delo. Tako, da sem nekak svestranska. Ja, ni bilo težko se naučiti. Saj... No, slovite pravzaprav kot zelo ustrežljiva medicinska sestra, kot prijazna. Radi se vas ljudje seveda tudi spominjajo. Tako da, pravzaprav si težko predstavljam, ne, kako človek pride v nek drugi svet, verjetno tudi druge navade. Kako ste se recimo počutili, kako ste dojemali, sprejemali vse to? Pa moram vam reči, da se sploh nisem počutila kot tuje, kot tujka v Sloveniji. Mislim, da so me ljudje sprejeli, nisem se izpostavljala, sem sprejela navade, mentalitetu, gledala, poslušala, prilagodila. To je to. Vam je kdaj bilo žal, da se je pot zaključila tako kot se je? Ne. Imate stike s svojimi domačimi še? Ja. Kje živijo pravzaprav? V Prištini? V Beogradu imam dva brata in to je to starčev že dolgo ni. Se videvate? Zdaj bolj poredko, ampak so pa družbena omrežja, ki smo vedno v kontaktu. Tak, Facebook. To je prednost teh, ja, sodobnih tehnologij, ne? Da se lahko videvamo tudi na tak način in si dopisujemo in tako. No in recimo,
Kaj pa se vam je zdelo tako najbolj neobičajno, ko ste prišli med Slovence? Med Slovence pa nič. Nič takega? Nič posebnega. Vse so ljudje tak. Isto kot vsi drugi. Recimo, všeč mi je bilo, da so me sprejeli, vete. Ni pač, sem prišla v Ormož, da nisem nikogar poznala. Še na Ptuj sem delala in vedela sem samo, ki je ena trgovina, druga trgovina in to je bilo to. Dok nisem začela delati v zdravstvenem domu, nisem nikogar poznala, osim najbližji sosedov v bloku. Ja, in potem seveda čas mineva, človek se navadi, nauči eno in drugo. Ščerko imate, ne, kot ste povedali, ste rodili v Zagrebu. Danes je to že najbrž odrasla ženska, ne? Ja, ona dela tu v Ormožu. Sem vesela, da je prišla, da ni nikamor odišla. Ampak tu v zdravstvenem domu dela. Tako. In življenje gre naprej, ne? Sedaj ste ga torej posvetili tem lepim stvarem, svojim hobijem. Našli ste torej način, da se izražate. Kaj pa še počnete recimo sedaj? Kako dolgo ste pravzaprav že v penziji? Februar bo leto dni. No, sem pa mlada upokojenka. Friška. Friška mlada upokojenka. Spune delovne dobe. Ja, saj, ne, 40 let najbrž, ne? 45. No, tako da ste kar podaljšali potem to delo. Ja, čakala sem, da hčer konča fakultetu, tako da začne delati, pol pa je bilo, pa mislim, da je bilo že vsega dovolj. Kako se človek počuti, recimo, tisti naslednji dan, ko je razbremenjen službe, ne? Recimo, to malo vprašam, da se lahko pripravim, kaj te tudi mene kmalo čaka, ne? Pa meni je bilo super. Lepo, nimate obveznosti, ne rabite se vstati jutro, razmišljati, ja, moram v službu, to moram narediti, ovo, ono, ali sem kaj pozabila i tak. Ne, lepo je biti upokojenka. Normalno, če si zdrav. Za zdaj sem, upam, da bom tako i ostalo. No, razen torej risanja in slikanja, še imate dodatne hobije, ne? Ples, kot vidimo, ne? Ja. Na Facebooku človek marsikaj izve. Ja, hodim redno na telovadbu, dvakrat tedensko, tu v osnovni šoli, pri Albinu Horvatu. In sem zelo vesela, da hodim. Jeda je naporno. Za mene, moja leta, ja. Ker je dost mlajših od mene tam in ampak se ne pustim. Tu pa tam hodim na plesne vaje pri Jerneju Brenholcu na Ptuju. To me tudi veseli. In eto. Slikanje. Slikanje, imam malo psičku, s katero hodim na sprehod, ponovadi grem dol po nasipu in to je to. No, zanimivo je to, da ko smo videvali to psičku, ne, psičko na Facebooku, ne, da je izgledala velik pes, ne, dejansko pa je to. Kakšna pasma je? To je pravzaprav najdenčka, mešančka, eto. In ste vzljubili in je vaša družba, torej. Kaj si želite, Snežana, recimo? Kaj si želim? Pa ne puno. Da ostane tako, kot je. Drugo ne. Kaj pravite, kakšno je vaše, glede na to, da ste zdravstvena delavka, vaše mnenje o tej nesrečni epidemiji, ki nas je doletela? Kako gledate na to, je preplah upravičen? To mi postavljate eno vprašanje, ki ne bi preveč govorila o tem. Vsak ima svoje mnenje. Ko zdravstven delavec se pač držim tega, kaj stroka pove. Ja mislim, da je to dovolj. Da je odgovor dovolj. Tako, Jana, vrniva se torej k vaši umetnosti, torej k slikanju, risanju. Kot pravite, trenutno torej se ukvarjate s enim portretom, ne? Ste rekli, da nekdo vas je prosil, torej, da narišete ta njegov portret. Kaj pa bi recimo še želeli, recimo v tej smeri umetniški? Na kakšen način bi se želeli torej še razvijati? Ja, vete kak je,
Morate probati vse, veliko tehnike. Izberete tisto, kaj vam najbolj paše in kaj vam gre od rok. Grafika je malo težka, ker to so eni isti gibi, tako da malo začne tu zapestje bolet, pa malo mora se pauza narediti. Ampak, ne vem, rada bi pa, da naše društvo ima en lep, veliki prostor s puno svetlobe. Ker da rišete, rabite naravno svetlobo. Kaj se barv tiče pa tak. Žal, da tu nimamo takšnega prostora. Da bi lahko odišlo tam, da je to en veliki atelje, da svak pride svojim materijalom, se sedne, tri ure riše, pa gre domu, pa to pusti tam, ki je. Stanovanje ni za to, vete, po zimi, posebej po zimi, zato po zimi niti z barvami se previše ne ukvarjam, ker je močan voj, ne morate, začne vas glava boleti. Po leti pa ja, ker lahko imate odprta balkonska vrata, to se zrači in tako. Potem je to nekaj... Ja, nekaj drugega, pa tudi na vdih je drugačno. Po zimi pač sedite, ne morete biti na balkonu, risati ne morete vuni, ker vas zebe za roko, ne morete. Tako da si pač v dnevni sobi, jedinici, imam svoje stojalo in sedim poslušam glasbo, ne gledam televizijo, glasbo poslušam in rišem. Malo pauzu naredim, malo se sprehodim, ker malo sedite preveč, začne se boliti. Ampak tak, čas mine. Zelo zanimive so te vaše slike oziroma ta vaša dela. Veliko je neke ljubezni, ne? Vse malo ja, bolj spolnost. Čudne. Ne, niso čudne, ne? Ene so. Se skupaj malo bolj vleče tako na spolnost, na, kako bi to povedali, ne? Ja, mislim. Ja. Pa, čujte, a rajše to pogledate, jel? Ja. Vsi imamo radi neku lepu sliku, ki se dvoje drže za roke, ali v neki objem, ali tak. No, tudi meni aktor... je to lepo pogledati, no splošno. Ja, tudi v živo. Ja. No, in recimo vse te slike so po vaši domišljiji ali to potem, ali imate neke... Pa dobro, imam kakšen vzorec, kakšnega, kakšno fotografijo najdem, ampak vsak svoj sliki vnesem sebe. No, zanimivo. Res, dela so odlična, tako da škoda, ne? Pravzaprav, da bi jih nekje skrivali, ne? Tako da je čisto prav, da ste prišli k nam, da jih torej malo predstavimo. Nekaj si jih seveda sproti bomo sedaj ogledali. Kakšne pa so vaše želje torej v tej smeri, razen tega, ne, da si društvo Likodol želi en svoj prostor? Kako pa kaže s tem? To pa ne bi vedela. Imamo našo predsednico, ker se s tem ukvarja, ampak vete, kak je s prostorom. Pa tudi gradska predstava ima velike prostore, časem jih se zdi neizkoriščene, tam bi se lepo našel neki prostor, da nam to lastnik, to je menda občina, da. Mislim, da bi se kar dost nas amaterskih slikarjev oglasilo, več bi nas bilo. No, s katerimi temi ormiškimi likovnimi umetniki pa sodelujete? Verjetno z Bogomilom Ripakom, ne? Ja, Bogomil Ripak, gospa Fekonjeva, zdaj pa drugih ne poznam tak. Recimo tak, izmenja... Tiste, kjer osebno poznam, pa predsednica Žnidaričeva, ne? Ja. Recimo izmenjate tako kakšne izkušnje, se zgodi, da koga kaj vprašate, ne? Čuj, kako pa naj se daj to? Jaz so pač bile tu kakšne delavnice, ampak nekak sem bolj samotar. Reše sama rišem. Mene moti, da je nekdo poleg mene, da me opazuje, tak nekam okoli mene. Ne, jaz rabim svoj mir, svoju glasbu, mir in to je to. In iz srca, ja. Torej, kar prihaja, prihaja, ne, in roka, kot gre, pač gre, ne.
Tako je tudi najbrž najbolj prav in seveda možnosti tega res izražanja, ne, vaše osebnosti. Kakšne načrte imate torej v tej smeri? Niste povedali. Prvo treba eno razstavo narediti pa vedeti, kako bo naprej. Se proda to kakšno to vaše delo, recimo, ali jih podarjate? Pa že, veliko sem jih podarila. Ker mi se zdi, da to je tako eno osebno darilo. In če tisti, ki dobi takšno sliko, pa ne rabi biti Picasso, ampak bi trebalo to ceniti. Ker vsaka slika, vsaki slik je del umetnika. Tudi amaterija, tako sem jaz. Vsekakor, ne, v vsakem primeru torej, ne, da se zgodi torej, da kakšni prijateljici, prijatelju ja. Podarite torej za rojstni dan kakšno svoje ja, delo. No? To tudi. To je dejansko nekaj ekstremnega, ne, in lepo je dobiti eno takšno delo. Ja, dost me tako po Facebooku kontaktirajo, vprašajo, če bi se lahko kakšna slika odkupila, pa tak. Pa če rečem, da je možnost, ampak ne morete to kar tak delati. Treba prvo razstaviti slike, pokazati, videti, kak je to. Se, pravzaprav so tiste moje slike lepše tako v naravi, če se pogledajo, kot na Facebooku. Je vsekakor. Čisto drugačne su barve, vete pa nijanse. Pač fotoaparat je nekaj drugega. No, vsekakor je treba vedeti to, da dejansko ne, fotografi, ko slikajo neko umetniško delo, vedo, ne, na kakšen način. Ja. Mi pa to kar s telefonom. To je pač, ne, ampak, s telefonom to ni to. No, ampak vseeno, ne, dela so v glavnem odlična. Ne, in lepo jih ja, je videti, hvala. Lepo jih je, tako da v vsakšem primeru iskrene čestitke za ta vaš talent. Meni je všeč, da pa malo spremljam, naprimer, kaj ljudje veseli. Pravim, da vsi se radi, ko smo malo starejši, gremo malo tiste albume svoje prelistamo, evo, ko smo bili mladi pa lepi pa tak. Narava pa je vedno ista. Rožice bojo vedno cvale, bo snega i tak. I meni je sve to lepo gledati u naravi. Nikoli pa ne more biti tak naneseno na platno kot je. Človeško telo pa ali tak, neki portret, pa je nekaj čisto drugega. Ja. Zato so mi všeč takšne slike. Se pravi, prav portreti, torej. Portreti, ali akti, ali tak. To je vedno tak, da je telo je lepo mlado. Saj ne bom risala kakšnega starejšega dedeka. Zakaj pa ne? Mogoče portret ostalo pa ne. No, to je pa že tisto, ne, ko se pocenjuje, ne, staro ne, telo. Ne, pa saj jaz tudi nisem mlada, ampak vseeno si radi pogledamo nekaj mlado pa lepo, ja? Ja, vsekakor. Vino, Snežana, pogovor je bil takšen fajn za dušo, ne, spoznali smo torej vašo umetniško stran. Torej, razstava je tisto, ne, kar bi vas ja, sedaj najbolj veselilo. To planiramo, februar. Ja, torej, enkrat. Z društvom Likodo ja. Ste to razstavo pripravili. Sem se pa menila z gospod Žnidarečevo, kak bi, mislim, da bi bilo primerno, da grem prek društva, da to društvo organizira. Mislim, ne pa da imam svoju samostojno. Mislim, da bi bilo to v redu. Ja, vsekakor, ne. Dobro, na razstavah videvamo vaša dela. Ne? Ja, tu pa tam. Skupnih... Ne pa da, ker slik imam dovolj, da, da tisto lahko... celo galeriju popolnim, tako da bo najvratnije samo moje slike, bomo videli. To bi potem ostane. Bila vaša prva takšna samostojna ja, razstava. Ja. Ampak bi šla prek društva, da naše društvo je tudi prepoznamno malo. Ja, seveda, vsakem ja. Primeru. Ne? Ja. Tako da, ja, seveda, bomo seveda zraven, tako kot vedno, na vsaki razstavi, ne skoraj. Snežana, veliko uspeha vam želimo seveda še naprej in veselja s temi vašimi deli. Upam torej, da se srečamo naslednjič na kakšni likovni koloniji. Ste bili lansko leto na Maleku? Ne, nisem, ker sem še delala, tako da
Ni bilo čas. No, sedaj v tem času vas bomo videvali, ne, tukaj na hitrih testih. Ja. Boste malo pomagali. Ja, doktor Bauman me je kontaktiral, pa je prosil, če bi tu pa tam malo prišlo pomagati, tak da. No, vam manjka recimo to sedaj, to druženje recimo s temi pacijenti. Vas še kdo kaj vpraša za kakšen zdravstveni nasvet? Pacijenti me srečajo, eni me lepo pozdrave, pa pravi, da me pogrešajo. Ker sem zadnjih 6 let v Svetemu Tomažu delala. In mi je bilo lepo, sem bila zadovoljna. Tomažovci so zelo dobri, prijazni ljudje. Ampak ne, da bi me preveč mikalo, da bi nekaj več delala. Ne. Mislim, da je bilo dovolj. 45 let? Ja. Človek ve enkrat, kje je meje. Tako? Tak, za 2, 3, 4 ure tu pa tam lahko. Tako kot zdaj, na primer, pomagam to, ampak da bi to delala vsak dan, pa ne. Človek potrebuje svoj čas, ne? Normalno. Tudi, da se umiri. Vse v svojem času. Tako. In da dela to, kar ga veseli. Torej, tako kot sem že povedala, veliko takih lepih, izjemnih, iskrivih slik. Torej, vam še želimo mirno roko, ne? Ja, za zdaj mirna. No, vsi tisti, ki še ne vedo, ne, na Facebooku je pravzaprav galerija Snežane Vindeš, lahko torej vidimo kar nekaj vaših teh del. V bistvu jih objavite na story, ne, kot rečemo. Ja, torej, 24 pa, ur so vidne v bistvu, ja, samo. Ne. Ali tak samo na Facebook. Aha. Sem pa vesela, ko vidim, da nekdo tudi profesionalnih slikarjev všečkajo moje slike. To pomeni, da sem amater, ampak ne tak slabe. Ja, da vas opazijo, ne? Da so opazna, ja, vaša dela. Ne? Kakšni so sicer, no, komentarji? Če nisem preveč radovedna, kakšni so komentarji pod temi slikami? Vam čestitajo, opozarjajo, se, ja, zgražajo. Ne? Včasih je tudi kakšna takšna malo nenavadna slika, ne? Ja, nenavadna. Malo sem bila v dvomih, če bi jo lahko objavila. Sem pa bila v stiku z Bogomilom pa gospod Nidrišću in prašala sem, če lahko, ker nisem vedela, kako bojo, na primer, ljudje reagirali, ki sta dva moška skupaj, ali tak. Ampak sem bila prijetno presenečena. Tak da ni bilo nobenih grdih komentarjev, pa tak. No, tako da. Zakaj pa ne? Vse življenjsko, vse človeško. Seveda, vse živimo že v kerem stoletju. No, veselimo se torej še teh ugledov naprej. Verjamem, da vaša domišljija ne pozna meja. Snežana, hvala lepa in seveda srečno, ostanite zdravi, pa torej veselimo se vaše razstave nekje v prihodnjih mesecih. Hvala lepa za povabilo. Toliko za danes, spoštovane gledalke in gledalci. Snežana Vindeš je bila z nami, ki jo sicer poznamo kot medicinsko sestro, ki pa je sedaj v času penzije, ne, kot rečemo po domače, se začela ukvarjati s slikarstvom in risarstvom. Kakorkoli, Snežani veljajo vse čestitke in seveda uspešno delo še naprej. Vi pa ostanite zdravi in se nam pridružite tudi prihodnji teden, ko pa bo z nami nekdo iz kmetije Perc, ne? Slavko Perc je rekel, da bi tokrat poslal na razgovor svojo ženo. Kakorkoli, dobro se imejte in bodite z nami znova čez teden dni. Srečno do takrat.